Dvoletne aktivnosti za promocijo Frankinje kot sortnega vina v povezavi s posavsko kulinariko in predelovalci je vrednote na 200 tisoč evrov. 80 tisočakov bo prispeval sklad. Sredstva bodo med drugim porabili za opremljanje vrtnarjeve vile pri gradu. To bo prostor, ki bo namenjen izključno modri Frankinji, najboljšim vzorcem oziroma vinom modre Frankinje, predvsem iz Posavja, pa tudi od drugod, torej vsem tistim, ki so bili šampioni, in bo en tak reprezentativen degustacijski prostor. Ob zavodu KŠTM kot nosilcu projekta sodelujejo še Center za podjetništvo in turizem Krškom, Kmečka zadruga Sevnica in brežiški ZPTM. Zavod za podjetništvo, turizem in mladino Brežice bo v projektu, ki je pač regijski, pripravil delavnice za pridelovalce in tudi gostince. Tematika bo vsekakor v povezavi z modro Frankinjo, ki jo prepoznavamo kot eno paradno disciplino v vinu v naši regiji. V tem projektu imamo mi nekako ugotovitev, kateri artikli bi šli k Frankinji kot dragocenemu vinu za promocijo, za posebna darila. Vino z oceno Šampion festivala gre bolje v prodajo, sicer pa so ta festival in druge promocijske prireditve prispevali k povečanem povpraševanju po Frankinji. Do izteka dveletnega financiranja projekta se bodo morali predelovalci in gostinci sami spopasti s promocijskimi aktivnostmi. Želimo si, da bi po dveh letih obstajala neka oblika povezovanja in da bodo predvsem predelovalci sami tudi se uspeli povezati med sabo. Kdo bo nosilec, še ne vemo. Mi zagotovo dolgoročno to ne moremo biti, ampak mora to nekdo od njih prevzeti. Projekt za čas trajanja omogoča tudi zaposlitev, in sicer v Kmečki zadrugi Sevnica, ki je namenjena izključno koordinaciji aktivnosti za promocijo Frankinje.